glasbeniki prepevamo praznične pesmi. Meni je dana, ko bo ljubim te letiče, ti naslednji dan šla boš človeka, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal, ta silvestrski poljub. Zvezde na nebu gori, upanje svetlo budi, kakor srebrna zvone. A mi se vrnemo nazaj v preteklost, v čas, ko so bili naši, zdaj že večinoma odrasli muzikanti, še majhni, poskočni otroci. Kaj so takrat prepevali? Ma pa nas je bilo, gle, zvezdice božje, pa takole, pa razni hljivčki, ne, pa tako, drugač pa tist, kar se je poradil vrtil. Že takrat je bil tale, kaj, Christmas, White Christmas, pa takole, pa to je že odnekdaj, v šestih, no, tako da. Bi znali kakšno za pet? Zvezde na nebu, bo lahko, ne, to še spadlo. Zdaj lepa še ne, zdaj lepa. Zdaj so pa še odnastopali, zdaj pa to je to, a ne, za danes. A se spomnite kakšne lepe praznične otroške pesmice? Bila je huda mravlja. Praznična, a ja, on ima praznično mravljico v mislih. Pita nuž, ne. Praznična. Je, ja. Ja, praznična je, sem, ja, sem otroška. Nekaj v kreguljčkih. A, kreguljčke. Cim že zlomi, tu so prazniki. Evo pa smo se spomnili, sam naprej ne gre, a ne? Pri vikendu bi otroške pesmice moral poznati Miha Volk, novopečeni očka. Ti imaš otroke, čist novopečeni očka. Ja, sam zima, otroške, otroške pesmice, zdaj le še neki božične še ne pojemo, bolj tiste iz vrtca ven, a ne? Tiste iz vrtca res niso še praznične, a jih vsi prav dobro poznamo. Kje si palček, kje si palček, tukaj sem, tukaj sem. Ok, pa naj bo ta praznična, ne bo. Baterija, ali že spiš? Tudi, evo, kar nekaj jih imamo. Sploh ni važno, če niso praznične. Vsaka pesem nam ogreje srce. Pa naj bo praznična, vesela, počasna, hitra ali poskočna. Naj bo celo leto 2020 ovito v glasbo. Z nami veseljaki, le te zagotovo ne bo manjkalo.